V Krškem so leto 2018 zaključili z realiziranimi 35,5 milijona evrov prihodkov in 37,5 milijona evrov odhodkov. Leto 2019, v katerem je v proračunu za naložbe zagotovljenih 17 milijonov evrov, je predvsem v znamenju dokončanja krške obvoznice. Torej, po predvidevanjih oziroma dogovorih in obljubah strani izvajalcev naj bi proti koncu meseca maja deloma sprostili promet po tej obvoznici, se pravi tisti približno kilometr dolg odsek do rondoja pri Novem mostu. Dokončno pa naj bi bil ta objekt dokončan nekje v sredini junija in naj bi se promet v celoti sprostil. Torej, takšna so zagotovila izvajalcev. Glede na to, kako potekajo dela, nekoliko so zastala tudi zaradi vremenskih razmer, ampak glede na to, kako potekajo, bi znalo biti, da bo ta obljuba tudi držala. Celotna obvoznica naj bi bila dokončana do konca letošnjega leta. Tako je tudi predvideno v terminskem planu. Saj za enkrat, glede na to, da je bil most dokončan celo pred rokom, upam, da bo tudi preostali del obvoznice dokončan tako, kot je obljubljen. Kakšnih posebnih zapletov, glede na to, da je novogradnja tiste glavne težave, to je pridobitev zemljišč in pa rekel, začetek del je vse bolj ali manj upravljen, zdaj potekajo pravzaprav že dela v zvezi z infrastrukturo, oziroma z inštalacijami, se pravi kanalizacija, meteorna kanalizacija, vodovodi in vse ostalo, kar je pač potrebno. Mislim, da ni rok ni ogrožen. Na področju šolstva in predšolske vzgoje bodo nadaljevali z obnovami oziroma novogradnjami objektov. Izpostavil bi predvsem novogradno vrtca na Senovem, dokončanje vrtca na Zdolah, potem začetek gradnje oziroma načrtovanje in pa pripravo vseh pogojev za gradnjo osnovne šole oziroma področne šole, osnovne šole v Velikem Podlogu. Letos si moramo dokončati tudi osnovno šolo v Koprivnici. Prav tako letos tečejo postopki za umestitev novega objekta osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja v staromestno jedro Krškega. Na področju kulture je glavnina aktivnosti usmerjena v obnovo in gradnjo prizidka Valvazorjeve knjižnice Krško. Pravzaprav celoten kompleks teh gradenj zaključili, zaokrožili in potem se počasi že približuje nov cikl obnov. Trenutno poteka postopek izbire izvajalca gradbenih del, širitve in obnove gasilskega doma poklicne gasilske enote Krško in prostovoljnega gasilskega društva Videm ob Savi. Kar se tiče pogojev delovanja poklicne gasilske enote, lahko rečem, da smo tudi na dobri poti. Letošnje leto naj bi začeli izgradnjo novega gasilskega objekta oziroma rešitve obstoječega objekta, ki je potrebna energetska sanacija, obenem pa tudi pridobimo nove garaže in seveda nov prostor za prostovoljne gasilce Videm. Jaz upam, da bomo pridobili tudi sredstva, oziroma da bo Gasilska zveza Slovenije najdla ta prostor, ki ga zdaj ponujemo, tudi kot primerno za to, da bi zgradili regijski poligon za vaje oziroma usposabljanje prostovoljnih gasilcev. Občina Krško je z letošnjim letom pričela s postopkom uvedbe participativnega proračuna in sicer za proračunsko leto 2020. Od 15. marca do 15. aprila so občani lahko prvič predlagali, katerih projektov oziroma naložb si želijo. 5. in 12. junija pa bodo o predlogih lahko glasovali. Največ predlogov je z področja gospodarske infrastrukture, sledijo potem družbene dejavnosti, to so predvsem športna infrastruktura. Za participativni proračun je predvidenih 140 tisoč evrov.